Hvala živo, jaz sporočam vam, da me vabijo na Kranjsko sodišče. Sojenje bo v 11.9.12. Se zglasite na zaslišanje pri tem sodišču v sobi številka 015, klet na Zoisovi 2 v Kranju. Vabilo obsojencu na zaslišanje v postopku za preklic pogojne obsodbe. V postopku za preklic pogojne obsodbe izrečene sodbe Okrajno sodišče v Kranju IK 39739 skozi 219 minus 18 dne 12.9. je postala pravno močna 2.23.10.2019 v kazenski zadevi zoper vas zaradi kaznivega dejanja zlorabe znamenja za pomoč in nevarnost po prvem odstavku ostanku 309 člena kazenskega zakonika. Zakaj je šlo? Sodnik Ferjan mi je dodelil pogojna obsodba z določeno kaznijo 6 mesecev zapora. Vam je bila z navedbo sodbe izrečena pod nadaljnim pogojem, da v roku 3 mesecev po pravnomočnosti sodbe oškodovancema povrnete škodo v višini intervencije z dne 11.1.2019 in sicer policijski postaje Kranj v višini 39,11 € in gasilsko reševalne službi Kranj v višini 469,76 €. Za današnjega dne po pridobiti podatki, po dobljenih podatkih, nadaljnega pogoja niste izpolnili, zato bo od sodišče na podlagi 61. člena zakona o kazenskem postopku odločilo o tem, ali naj se pogojna obsodba prekliče, to ter zoper vas izreče izvrši in izvrši zaporna kazen. Evo, opozorila, imate pravico vzeti si zagovornika, ki je lahko navzoč pri vašem zaslišanju. Imate pravico, da se na zaslišanju izjasnite o predlogu za preklic pogojne obsodbe, ter predložite listine in druge dokaze, z katerih bo razvidno vaše premoženjsko stanje in druge okoliščine v zvezi z vašo zmožnostjo izpolnitve nadaljnjega pogoja, na podlagi katerih bo sodišče odločilo o preklicu pogojne obsodbe. Evo, če na narok neopravičeno ne pridete, kljub temu, da ste bili v redu povabljeni, pa svojega izostanka ne opravičite, se bo štelo, da ste se odrekli pravici odgovoriti na predlog za preklic pogojne obsodbe in bo sodišče na podlagi drugih poizved, podatki, spisa javne evidence in izjave drugih udeležencev odločilo o preklicu pogojne obsodbe. Invalid in druge osebe s posebnimi potrebami imajo pravico do enakopravnega sodelovanja v postopku. Zato vas prosim, da sodišču pred narokom sporočite, da boste zaradi invalidnosti ali drugih posebnih potreb uveljavljali pravico do enakopravnega sodelovanja v postopku. Okrajni sodnik Uroš Veljan, prvi razred, zanj strokovna sodelovka Ana Sekolonik. To vabilo prenesite s seboj. Pole pa zadej še obvestilo. O izvedbi glavne obravnave naroka in zaslišanja obvestilo. Zaradi izvajanja ukrepov in priporočil NIJZ za preprečevanje širjenja nalezljive bolezni SARS-CoV-2 COVID-19 sodišča glavne obravnave naroke oziroma zaslišanja izvajajo v upoštevanju varnostnih standardov priporočil, pri čemer je za vas kot vabljeno stranko ali drugega udeleženca sodnih postopkov pomembno naslednje. Na glavno obravnavo narok zaslišanja pridete 10 minut pred uro navedeno na vabilo. Varnostna služba bo vabljenim strankam omogočila vstop v sodno stavbo največ 5 minut pred predvideno uro začetka procesnega dejanja, na katero ste vabljeni. Stranke v stavbo vstopajo na poziv varnostne službe ali sodne osebe posamično ob upoštevanju varnostne razdalje najmanj 1,5 metra. Stranke, ki stopajo v sodno stavbo, morajo imeti ob vstopu ves čas zadrževanje v sodni stavbi čez usta in nos nameščene zaščitne maske. Stranki so si zaščitne maske dolžni priskrbeti same. Vstop v sodno stavbo je dovoljen zdravim osebam, ki kažejo akutne znake bolezni dihal, vstop ni dovoljen. Vstop je obvezno razkuževanje rok. V primeru, da so stranke po vstopu v sodno stavbo pozvane naj počakajo na hodniku, morajo pri čakanju upoštevati varnostno razdaljo najmanj 1,5 metra. Gibanje po drugih delih stavbe ni dovoljeno.
A vi vidite, v kakšno mišjo lovko hoče mene zdaj spraviti? V kletne prostore, vabljen sem samo jaz, brez prič, en meter pa pol narazen od ostalih. In še preverjati bojo mogli moje zdravstveno stanje. In to na dan 9/11. Zdaj, tle sem jaz dobil po pošti tole šele junija, ampak datum je pa 13. februar. Poziv plačila nadaljnega pogoja v kazenski zadevi Egidij Kozjek. A ne? So me pozvali, da v 8 dneh plačam obveznosti nadaljnjega pogoja posodbe številka 39739. Ni navedenega bančnega računa. To je ena zadeva, ki se ta sodba ni mogla biti pravnomočna, ker sodnik ni navedel bančnega računa. No, moj prijatelj Mitja Lomovšek, kot je dober izvedenec v sodni praksi, je pač napisal pritožbo, tudi sem medijem poslal, zato ker mene zdaj sodba mi je namenila 2 leti pogojne kazni s polletno preizkusno dobo, pa zahteva, da se plača 500 evrov stroškov. To kazen jaz ne morem plačati, zato ker sem bil socialni prejemnik. 500 evrov je vse, kar imam za plačati in po tej sodbi bi mogel biti en mesec lačen. To je ena zadeva. Preden sem pa jaz se spustil v to zadevo, sem bil pa pri komandirju gasilske brigade Kranj in ga vprašal, kaj so oni merili za ene kemikalije. No, oni kemikalije niso merili, tako da ta sodba je totalno izmišljena, brez dokaznega materiala in brez prič. In dejansko sem jaz vohal kemikalije, oni so pa merili monoksid pa dioksid. To je druga zadeva. In da imam jaz to izjavo posneto od kranjskega brigadirja, je dokazni material. In njegova izjava govori tudi o tem, da je policija njih obvestila, da je prišlo do nevarnih snovi, izpuščanja nevarnih snovi, ne kemikalij. Tudi tle je bil že dispečer oziroma ta, ki sporoča novice iz 113 na 112. Rahlo nenatančen, ker pa jaz takrat, ko sem bil na tej lokaciji, ko sem javil to zadevo, nisem odpiral policiji vrat zaradi drugih oteževalnih okoliščin, so pa verjetno sklepali, da jaz lažem. No, kemikalije niso merili, to je ena zadeva. Komandir je rekel, da jih niso merili, to je drugi dokaz. Tretja zadeva je, da 500 evrov ni bilo možno plačati, ker ni bančnega računa navedenega, niti tle pri pozivu. In zdaj pa zadeva je pa taka, ne? Da jaz ne bom hodil na sodišče, ki ima v logotipu Krišna vzdolj. Krišna vzdolj je satanistični znak. In zato jaz na takšno sodišče ne morem pristajati. 9/11. 9/11. Je pa obletnica padca dvojčka. In zakaj je bilo to sproženo na 11. september? Zato, ker je to satanistični datum. V svetem pismu ga najdete pod razodetje 9/11, oni imajo 11/9, ravno obrnjene datume, oziroma 9/11. Mi imamo pa 11/9. In zato pod 9/11 razodetje dobite, da služijo satanisti podzemlju, Abadonu ali Apolionu. In ni naključje, da je pred kranjskim sodiščem na rondoju Bitcoin, ki to je Rockefellerjeva zadeva. Rockefeller je tudi lastnik Združenih narodov stavbe. In Rockefeller je satanista, ne?
In oni hočejo ljudi čipirati. In da so mene zdaj spravili, hočejo spraviti v petek 11.9. ob 12. uri v kletne prostore. Pa sam jaz sem vabljen. Mogla bi biti pa glavna obravnava, ker mi hočejo dati v zapor. In brez prič, in brez zagovornika. Uroš Ferjan. In še tale gospodična, ki je podpisana pod Urošom Ferjanom, je pa Ana Sekol, Sekolonik. Jaz se pač zaradi tega ne morem zglasiti na temu naslovu to uro. Ravno zaradi satanističnega obreda, ki ga hočete narediti nad mano. In z vsemi pravnimi kršitvami v sodnem postopku, brez javne obravnave v kletnih prostorih, s dodatnimi omejitvami COVID-19, vam pač ne morem zaupati in zato na sojenje jaz ne bom šel. Vam pa lahko pošlem posnetek brigadirja Šifrerja, ki pravi, da ni imel kemikalije. Jaz sem pa klical, da imam kemikalije, voham. Torej, dovolj bo zaenkrat. Jaz se tega ne grem na tak način. Javno mi pa lahko so te, ja, na odprtih prostorih.